V prejšnjem blogu smo vse tabele na vseh listih v datoteki opremili z enakimi podatki, sedaj pa moramo izdelati še skupno poročilo. To bomo naredili s Power Query editorjem. Odpremo nov delovni zvezek, gremo na podatki, pridobi podatke iz datoteke, odpremo datoteko, v kateri imamo shranjene meritve. Na tej strani se nam že prikažejo vsi listi, ki jih datoteka vsebuje. Izberemo prvi list in ga preoblikujemo v pravilno poizvedbo. Stolpci morajo biti tudi v poizvedbi pravilno poimenovani, to pa pri nas predstavlja tretja vrstica iz Excelovega lista. Zato prvi dve vrstici umaknemo. Tretjo vrstico, ki je zdaj postala prva, pa preprosto uporabimo kot glavo. Ker tabela vsebuje še nekaj podatkov, ki v poizvedbo ne spadajo, preprosto te podatke odfiltriramo. Gremo na primer na datum meritev in označimo vse podatke, ki v to polje ne spadajo. Ko smo to naredili, preprosto poizvedbo zapremo in rečemo obdrži spremembe. Naredili smo poizvedbo iz prvega delovnega lista. Da ne bi tega vse skozi ponavljali, lahko ta list, to poizvedbo preprosto kopiramo in jo preimenujemo v drugi delovni list, na katerem imamo meritve izdelka 2. V queryju oziroma v poizvedbi preprosto popravimo poizvedbo in sicer gremo v View, gremo v dodatni urejevalnik besedila in izdelek 2 prepišemo, izdelek 1 prepišemo z izdelkom 2. Ko smo to naredili, odfiltriramo dodatne zapise, ki v to poizvedbo ne spadajo. Na tej strani dodamo novo ime, zapremo in obdržimo spremembe. Tako ponavljamo na vseh delovnih listih, pa naredimo še enega. Kopiramo v list številka 3, zopet popravimo poizvedbo popravimo v Power Query editorju in sicer na pogledu in v podrobnem urejevalniku, kjer preimenujemo izdelek 2 v izdelek 3, torej tretji delovni list v naši datoteki in zopet odfiltriramo podatke, ki v to poizvedbo ne spadajo. Preimenujemo lahko tudi v Query Settings Propertyju, zapremo query in rečemo obdrži spremembe. Sedaj imamo podatke iz treh delovnih listov iz naše datoteke, ki so popolnoma enaki, ker smo jih tako že obdelali. Te tri liste oziroma tudi do 100 listov, kolikor jih pač imamo in jih bomo obdelali s poročilom, moramo sedaj postaviti na en in isti list in iz njega izdelati poročilo. To naredimo tako, da zopet odpremo Power Query editor in na prvem listu rečemo preprosto združi poizvedbe v eno in isto. Združili bomo več tabel, torej izdelek 2 in izdelek 3 bomo dodali na poizvedbo izdelek 1. Tako. In smo jih združili v eno tabelo. Power Query editor zapremo in obdržimo spremembe.
Zdaj pa iz te tabele, ki je poenotena in vsebuje vse meritve iz delovnih zvezkov, preprosto postavimo poročilo s pomočjo vrtilne tabele. Tako. Lahko pa izdelamo kakršnokoli poročilo želimo.